Lepo pozdravljeni iz Strasburga, kjer zopet poteka plenarno zasedanje Evropskega parlamenta. Že pretekli teden sem govorila o tem, da bomo tokrat sprejemali uredbo, s katero bomo povečali varnost napajanja, dobavljanja plina, predvsem za gospodinstva, pa tudi druge zaščitene uporabnike, ki jih bodo kot take deklarirale posamezne države članice. No, uredbo smo tokrat res sprejeli v torek, pomeni pa, da bodo odjemalci plina bolje zavarovani v primeru raznih izrednih dogodkov, kot so recimo hude zime, pa recimo izpad določenega plinovoda ali morda problemi pri uvozu plina, kot je bil recimo problem spora med Ukrajino in Rusijo leta 2009. Živahna pa je bila tokrat tudi razprava o biodiverziteti. To je eden izmed treh velikih problemov, do katerih se je opredelilo človeštvo pod okriljem Združenih narodov. Poleg biodiverzitete je nekoliko bolj znan problem podnebne spremembe, no tretji pa je širjenje puščav. Problem pri biodiverziteti je, da je človeštvo neuspešno pri ukrepanju in da je neuspešna tudi Evropska unija. Sama sem pri obrazložitvi svojega glasovanja poudarila predvsem to, da manjka politične volje. Zaradi tega, ker ni politične volje, zakonodaja ni implementiranja, manjka financ, nimamo dovolj dobrih podatkov. Hkrati pa Evropska komisija tudi ne reagira dovolj odločno, da bi recimo pokazali dobre prakse, da bi pokazali, kaj delajo tiste države članice, ki so uspešne in da bi dovolj jasno opozorila tudi tiste države članice, ki so pri svojem ukrepanju neuspešne. Zato sem pozvala Evropsko komisijo, naj ne deluje politično, ampak strogo strokovno in naj ščiti naravo in bodočnost človeštva, ne pa neuspešnih vlad v državah članicah. Pričakujemo, da bo komisija še letos pripravila strategijo ukrepanja na področju biodiverzitete od leta 2011 do 2020.